Danes bomo govorili o tem, kako se moški k določenim ženskam vedno vračajo. Moški se oddaljijo, izginejo, odidejo, ampak obstajajo ženske, na katere ne morejo pozabiti in se k njim vedno znova vračajo. In te ženske imajo eno posebno lastnost in to je posebna energija, v kateri se moški vedno znova vračajo. Razen seveda, če ne naleti na narcisa in mu rani njegov ego. Narcis se nikoli ne bo vrnil, ampak dobro, o tem bom enkrat drugič. In ja, moški se ne vrnejo k vsaki ženski. Vrnejo se k tisti ženski, ki ima nekaj, kar si ne znajo sami razložiti. Nekaj, kar jim ostaja v mislih, v prsih, v kosteh. In ne, to ni popolna postava, oprijeta obleka, idealna frizura, niti ni to, kako si ti njemu razlagala, kako si ti drugačna. To je posebna energija. Energija, ki v bistvu na kratkem pravi, jaz si te sicer želim, ampak te ne potrebujem. Se pravi, da nisi ženska, ki rabi moške, ampak si ženska, ki jo moški potrebujejo. In ta energija ženske je najbolj močna v tišini, ker to ni stvar prepričevanja, dokazovanja ali bog ne daj celo preganjanja. Gre v bistvu za to, kako ti nosiš samo sebe. In ja, če želiš ustvariti vtis, ki ga bo spremljal, ki ga bo grizel in ki mu ne bo dal miru, da mu ne boš šla iz glave, potem bom poskušala orisati 7 teh lastnosti žensk, k katerim se moški vedno vračajo. Prva lastnost je ta, da ostajaš skrivnostna. Se pravi, tudi takrat, ko se povežeta, ostaja nekaj skrivnostnega v tebi, ker moški so v bistvu ustvarjeni za lov, za raziskovanje, za razreševanje ugank. Če pa ti njemu takoj daš vse, mu pokažeš vse, si preveč čustveno dosegljiva, enostavno izgubi zanimanje. Če pa vse nekaj zadržiš za sebe, se pravi svoje misli, svoje želje, svoj notranji svet, pa imaš še vedno nekaj za odkrivati. In moraš ostati vprašanje in ne odgovor. Ker potem si v njegovih mislih še dolgo. Ker znano se pozabi, skrivnost je pa tista, ki preganja, ki poveže. Druga lastnost je ta, da imaš samospoštovanje, da odideš dostojanstveno. Se pravi, da ne jokaš, da ne prosiš, da se ga ne oklepaš z vsemi močmi. Ker ko on tvojih meril ne doseže, ti odideš dostojanstveno, z mirno eleganco. In ta energija mu seže v kosti in mozek. Ker ženska, ki zna mirno oditi, pove, želim te, ampak te ne rabim. In nič ne pretrese moškega bolj kot ženska, ki se zaveda svoje vrednosti. Naslednja lastnost je ta, da se po njegovem odhodu ne razsuješ, ampak se dvigneš, zrasteš. Ker zelo pomembno je to, kaj ti narediš potem, ko on izgine. Ker to pomeni več kot vse, kar si mu kdajkoli rekla. Da ali propadeš, ali pa zacvetiš, tako čustveno, fizično kot duhovno. In ko vidi, da si ti nadgradila svoje življenje brez njega, se v njem prebudi radovednost, občudovanje in ja, včasih tudi obžalovanje. Ker najboljše maščevanje niti pod zrazom ni maščevanje, to je preobrazba. In nenadoma on ni več prepričan, ali je on zapustil tebe, ali pa si morda ti zapustila njega, brez besed in z dejstvi.
Četrta, zelo pomembna lastnost je ta, da ne išči zaključkov, ker zaključkov pri moškem nikoli ne boš našla. Ker moški si zelo zapomnijo ženske, ki ne rabijo razlag. Ne siliš v pogovore, ne izsiljuješ odgovorov. Ti samo opazuješ in se po potrebi odzoveš. Ker taka čustvena kontrola je danes zelo redka in zato zelo močno deluje. Medtem ko on izgublja, ti ostajaš mirna. In moški to čuti. In začne razmišljati. Ali sem jaz pravkar izgubil nekaj zelo izjemnega. In počasi dojame, da nisi ti tista, ki je nekaj izgubila, ampak da je on. Peta lastnost je ta, da imaš svoje meje, ki jih nikoli ne prestopiš. Se pravi, gre to za zvestobo, spoštovanje, doslednost. Nikoli ne popuščaj samo zato moškemu, da ga zadržiš. To je zelo slaba popotnica. In če tudi takrat ne izpolni tvojih meril, te bo v mislih vedno povezal z žensko, ki ni pristajala na drobtine. Ki ni ostala tam, kjer se je spoštovanje končalo. In ta občutek ostane dolgo potem, ko fizična bližina izgine. In ko te moški izgubi, on ve, to ni bila ženska, ki jo bom lahko nadomestil. Ta ženska je bila standard. Šesta lastnost je ta, da naj ob tebi čuti nekaj resničnega, ker neke površinske ženske se hitro pozabi. Ampak če mu daješ občutek varnosti, ga vidiš, ga prebudiš, to pusti nek daljši pečat. Globoko varno in živo. Nekaj, kar ne najdeš v bistvu vsak dan. Nekaj, kar se ti usede v dušo in ti ne da miru. In tak tvoj čustveni odtis ga bo slej ko prej privabil nazaj. Ker če ne kaj drugega, samo zato, da ugotovi, ali je bilo to sploh resnično. Sedmič, pa da greš naprej brez grenkobe. Ker ženska, ki po razočaranju ne postane zagrenjena, je pravi magnet. Namesto, da ga blatiš, ga tiho pozdravi, zrasti in mu v mislih zaželi vse dobro, brez ječanja in brez opravljanja. Samo hvala, nasvidenje. In to niti podrazno ni slabost, to je moč. Ker taka čustvena zrelost zelo izstopa v tem našem svetu polnem drame. Ker mir je ženski največji magnet. In ravno to ga pusti zmedenega, ker pričakuje reakcijo, dobi pa v bistvu tvojo rast in ostane sam. Pa veliko sreče.